on the spot. Dobar dan, zdaj sem bil en teden v Ameriki s Continentalom, tako da nisem od testnega avta. Zdaj moram pa nekako v Ljubljano prijeti, kar pomeni, da grem po 100 letih na avtobus. Stari, še zdaj se spomnim, ker sem hodil v srednjo šolo, vsako jutro sem se zbudil, po 5:30 šel na bus, ki je bil okrog 6, pa 45 minut do Ljubljane, pa na glavni postaji na 9, do kliničnega, pa na 20, pa na Fužine, na turistično. Evo ga. Sem tukaj na Viču premalgaju, to pa zato, ker poberam testnega Nissana. Evo, vidim, da me že čaka, vidiš ga, tole je Nissan Leaf. Da pa ta prva stvar, ki jo moram narediti, spraviti se domov, pot je dolga od tukile z Viča pa do Miklavža, kolik? 125, 130 km, se ne vem, koliko ima tale dosega, moram še malo naštudirati. Close the door! Ok, avto laufa, tišina, špegli so se porihtali, zero emission piše, čak. Ni napolnjen do konca, 58%, 103 km dosega. Vidiš, tako razgleda digitalno instrument na plošče, tukaj so odstotki baterije, tukaj je moj doseg. O, kuk hecen! Tale upravljac, ni upravljac, ukazovalnik, ki mu ti poveš, kam bi šorot naprej ali pa nazaj, zgleda dosti hecen. Vidiš, ena taka hecna pol kugla je, ampak tako je veš, da še preden pogledaš tole skalo tukaj, da bo rekvrc takole gor, veš? Pa pol drive takole dol. C Cambrio. Lušten. No tako, ta prvi pit stop tukaj v Lukovci na pumpi. Ja, 21 minut bo, no. No tako, zdaj smo pa malo naprej skočili. Ura je točno naslednji dan, 3:45 zjutraj. Avto sem danes doma na filu. Zdaj pa pičim proti Ljubljani, pol pa proti Italiji, pol pa na en avion, pol pa še na en avion. A kam grem? S Hyundaijem bom odletel nekam razmeroma daleč. Pa ne sem to, na to pot gremo prvič vsi trije atmosferci. Ko jaz sem se ravno kar pripelil v Lukovce, naredil sem točno 100 km, doseg v Miklavžu, preden sem šel, je bil 184 km. Po 100 km vožnje imam doseg 15 km. Ene stvari se takole ne izidejo. Dejstvo je, da električni avtomobili pa avtoceste, mislim visoka hitrost, se še vedno nimajo tako radi, kot bi si jaz želel. V tem trenutku bi mi ful pasil recimo on ta prenovljen oziroma nov Leaf s povečeno kapaciteto baterijo pa s podaljšanjem dosegom za 100 km. Zavedati se je treba točno, kakšne so razdalje, ki jih boš prevozil, na kakšni cesti jih boš prevozil in imeti še neke rezerve. In razmišljati malo naprej, ko včasih 184 km dosega pač ne pomeni 184 km dosega. No evo, zdaj pa lahko že počasno vem, zakaj smo prišli na Tenerife, na Kanarčkove otoke. Vidiš, kaj piše za mano? The new Hyundai i30 Fastback N. To se pravi, nova beseda je Fastback. Zato, ker Hyundai i30 N valjda že poznamo. Vse Fastback veš, kaj pomeni, ne? Limuzinca. Čeprav ni čist limuzinca. In zato smo danes tukaj, da preizkusimo novo različico. Pa sovoznika bomo dva, danes bomo... Buh! No, to sta te dva. Danes se pelem Sašo, jutro se pelem z Juletom. Amo še kaj zapovedati? 275 pojnuma. 275. Veliko vinkov. A veliko vinko. Akcija. M200. Gabriele Tarkini, stare. Ja, ko mi čakam. No zdaj tako, namen prvega dneva, kar se vožnje tiče, je bil pravzaprav let transport od letališča do hotela. Ampak jaz bom valjda ta rajd izkoristil, zato da osvežim spomin, zato ker i30N nisem pelil že 100 let. Prvi občutek, ki ga dobim, sploh zdaj, ki sem predstavil na ta en način, paš tukaj na volano imaš dve tipki za izbero voznih programov. Ta prvi način me spomni, kako zelo vozniško osredotočen je lahko ta avto. Izjemno čvrst in zadnjega dela tako prijetno polkas.
kot da bi bil mali Gabriele Trakini v prtljažniku, pa delu, Sploh pa v kombinaciji s temi cestami prometa izredno mal, moramo biti previdni, predvsem zaradi kolesarjev, ampak all in all, dober začetek, ne začetek, zaključek dneva. A ja, pa Saša, ki ga je prvič pelil, ga je pelil na Danskem, takrat, ko ste imeli kaj, Koti? Koti je bil, ja, dve leti nazaj, ja. In to je izbor za European Car of the Year, pa takrat si ga lahko neposredno primeril proti Sivi kot ta PR. Daj povej to zgodbo. Ta avto ti daje v bistvu občutek, da si hitrejši, ampak si v bistvu s Civicom dosti hitrejši, ampak ta ti pa nu toliko več ene zabave, da je to neverjetno. Ja. Pokaj za auspuha, bolj poskakuje, več opravka imaš njima, ampak tako na prijeten način opravka z njim. Ne? Ja, un je bolj že na pol dirkalnik. Glej, unga našicaš, vidiš linijo in tako, kakor bi si začrtaš smer, tako bo avto šel. Ne? Ja. Ta ti pa vse en malo poskakuje, malo ti daje veselje. O, kakaj ceste, stari, ne, no. Prikazati te vozne programe tako, kot so mi dva nota, veš, normal, tako. Ja. In spod... Nekaj bi zrekel, kako bi rekel. Travco bi grizel, nekaj bi... Kastom pa tako rošta pa... Da najhujši je en malo, da je. Stari, kakaj ceste, no. No tako, kratka pavza iz ljubga miru, zato ker sva 3/4 cajta plesava, kaj vse vidva, kakšne ceste, kakšni razgledi v kombinaciji z avtom, ki se res dobro pele in pa vsake tuče se, da bo se ostal, da bo pogledal. A veš, ne samo, da je prometa ful malo, pravzaprav može biti pozoren samo, včasih samo morilske kolesarje, tudi to sva že čez dala, ampak tudi podni asfalt je vrhunski, vreme je top, jaz si boljšega scenarija za dan sploh ne znam predstavljati.